Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vlada Roberta Goloba še ni popolna, je pa že polnoštevilna, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Ministrica za pravosodje, dr. Dominika Švarc Pipan, je kolegom iz N1 Slovenija razložila, zakaj je nedavno skočila na ljubljanskega župana Zorana Jankovića. Poglejmo. Gospoda Jankovića ne poznam, srečala sva se morda 3-4 v življenju. Skupaj sva odprla temeljni kamer v Dobrinjah, to je največ, kar sva skupaj počela. Objela sem ga pa, naj dodam, morda trenutek nepremišljenega zanosa čustev ob izjemno simbolični in čustveni proslavi na Orlah. Objela sem ga kot predstavnika, kot župana mesta Ljubljana na predvečer osvoboditve tega mesta. Morda me je zaneslo, tega sem morda kriva, nikakor, pa to ne pomeni, da imam z njimi kakršnekoli vezi, nikakor ne osebnih, ali da bi kakorkoli lahko, še vsekakor pa ne, hotela in poskušala vplivati na sodne postopke. Tega ne boste doživeli in to so grda obdolževanja. V resnici tole za lase privlečeno upravičevanje skoraj ne potrebuje dodatnega komentarja. Pa vendar, če si pravosodni minister, pač ne hodiš na partizanske proslave, ker tam nimaš kaj iskati. Če si privlačna, visoko izobražena in visoko pozicionirana mlada ženska, pač ne skačeš na ostarele domnevne spolne predatorje, ker je to neokusno. In ne nazadnje, če si pravosodni minister, se v javnosti ne objemaš z nekom, ki ima 3 pravnomočne obtožnice in toliko masla na glavi, da bi ga lahko izvažal. Čustva pa drugič raje pusti doma. Sedaj pa se lotimo 135. oddaje legendarne 6. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali, kam spada Slovenija, na Balkan ali v Evropo. Je Slovenija navaden Balkan ali vzorna srednjeevropska država, nam bo povedala naša stalna komentatorica, priznana dolgoletna odvetnica Lucija Šikovec-Sušaj. Lucija, toplo pozdravljena v Faktorju. Dober večer. Lucija, najprej me zanima, ko smo mi še v šolo hodili, se nismo toliko ukvarjali s tem, ali Slovenija spada na Balkan ali ne. Vsaj taki so moji spomini, kakšni so pa tvoji? Mi smo se. A ste se? Mi smo se in nekako smo bili podučeni, da geografsko vse pa v Sloveniji še sodi na Balkanski polotok, kar se tiče, ampak verjetno ni zdaj geografija tema, ne. Lahko je tudi, zakaj ne? No, jaz se bojim, da resnično, kar se tiče pa kulture, bi pa rekla, da nažalost je teh skupno bivanje od prve Jugoslavije, kraljevine do pač SFRJ nas pozicionirali kulturno definitivno na Balkan. Tudi glede na vse priseljence, ki jih imamo, smo po mojem nesporno del Balkana. Če gledaš, še nek Halid Bešlić pride, a je bil, no se oprošam, če sem napačno povedala, v Stožice, na koncert je vse polno, torej tukaj ni več vprašanje, kam kulturno sodi Slovenija, sodi nesporno na Balkan. Politično pa bi si skoraj želela, da sodi na Balkan, ampak nažalost pa politično ne sodi na Balkan. K tem bi jaz rekla dosti trmastim, vase zaverovanim, dostikrat čudaških med narode, a vendar za nekim določenim ponosom na to svojo zgodovino. Tukaj pa bi rekla, da smo Slovenci nasprotno, uslužni, ponižni, želimo si biti sprejeti v Evropi, zakompleksani, torej v Evropi, ki je vse prej kot nekaj, kjer bi si človek želel biti. Tako da v tem primeru bi si jaz celo želela, da politično sodim raje med te narode, ki so težki, težavni, strmasti, mogoče svojski. Več dajo nase, ne, bi se strinjali. Več dajo nase, torej jaz bi tukaj rekla, kar se te politične, te našega vstopa v Evropsko unijo, kako nepozorni smo v bistvu
Slovenci bili. Ne? Mi smo vstopili z dušo in telesom, z veseljem, s pričakovanji v Evropsko skupnost. Ne? Mi smo imeli referendum, ali gremo v Evropsko skupnost, ne pa ali gremo v Evropsko unijo. In takrat, ko je se podpisovala Lizbonska pogodba, pa nisem jaz zdaj nek silen strokovnjak za evropsko pravo oziroma to združbo, pa vendarle, ko se je Evropska pogodba podpisovala, nas ni nihče opomnil, da smo se v bistvu ustrelili v kolena. Ne? Evropska skupnost se je spremenila v Evropsko unijo. Povsod se je skupnost umaknila besedi unija, ki sama po sebi kaže na to, da več ni to skupnost držav, ne? Ampak da je, kako bi rekla, unisono, skratka ena duša, a ne? Da gre za unijo in da so države dejansko izgubile suverenost. Takrat bi nas mogla politika prvič opozoriti na to, drugič pa ponoviti referendum. Ali je to tisto, kar smo si Slovenci izbrali na referendumu, ker to ni isto bilo, ne? To je bistvena razlika. Potem pa še ena, bom samo to povedala, kar je mene zmotilo. Evropski parlament več ni, predstavniki v Evropskem parlamentu več niso predstavniki narodov Evrope, ampak predstavniki državljanov Evrope. Torej držav Evrope kot državljani. Ne? Torej to pa veva, da je razlika, ali je nekdo državljan Slovenije ali je pa Slovenec. To recimo vsi poznamo. Ampak s tem so nam oni v bistvu vzeli nacionalno identiteto. In to sta dve zadevi, ki sta bile v Lizbonski pogodbo lepo luštno upeljani. Nihče ne vem, kdo od nas je bil na to pozoren, kdo nas je opozarjal na to in ali nas je kdo vprašal, ali si mi želimo to. Ne. Tako kot zdaj, če vidiš, gre na WHO, ne, spet nek predstavnik vlade, kjer bomo se odrekli celo naši samostojnosti, suverenosti glede zdravljenja in glede bolezni. Mislim, država, kot da je več nimamo. Mi, se oproščam, ampak mi smo imeli 10 let svojo državo. Pa nič več. V vsej zgodovini Slovencev smo imeli 10 let svojo državo in potem smo predali to suverenost Bruslu. En del, očitno zelo velik, če gledaš, kaj se dogaja zdaj. Vsak dan večji v bistvu. Ne? Ja, v praksi. A veš, kako je sej, imaš rad, če te vodi nekdo, ki je pameten, nekdo, ki je pošten. Ne? Ampak nekako nimamo občutka. Ne? Že samo ta s to nafto, zdaj rusko. Ne? Prvo bomo imeli sankcije, ne bomo kupovali ruske nafte, bomo izrazil Ruse, a ne? Zdaj bomo pa drugače, zdaj bomo pa vso nafto pokupili njihovo. A ne? Poceni. Mislim, vprost, da lahko takmu človeku ti zaupaš karkoli, jaz ne. Ne? Tako da, evo, to je moje mnenje. Ja, dober izvršni povzetek si naredila, zdaj morava seveda iti še malo umazane podrobnosti, da ne bova prehiter spustila naših gledalk in gledalcev na kakšne bolj lahkotne teme. A nismo ravno zaradi tega, ker smo hoteli zbežati z tega nesrečnega Balkana, pač na vsak način hoteli iti tako v NATO kot Evropsko unijo, ne? Ker mi v bistvu s tem, ko smo šli iz Jugoslavije, ko se je Slovenija osamosvojila, smo na nek način hoteli iti tudi z Balkana, ali se motim? Ne, to so bile naše sanje. Mi smo se vedno čutili v Jugoslaviji, a ne, smo se vedno čutili manj vredne napram Evropi. In takrat verjetno smo celo tudi bili. Moraš vedeti, da smo v Evropi videli garanta demokracije, da smo videli garanta za svobodo govora, da smo videli tržno gospodarstvo, da smo videli vse same izložbe. A ne? Evropa je bila za nas ena velika izložba in ena velika trgovina, kjer imaš svobodo na enem pultu, demokracijo na drugem. Skratka, vse to, po čemer smo hrepeneli, česar dejansko nismo imeli v Jugoslaviji, oziroma naša generacija si je že veliko izborila. In vsa upanja smo položili v to, da bomo končno se znebili teh slabih navad, ki smo jih absolutno, ampak prišli smo v Evropo, ki se je zelo malo pokazala, pravzaprav nič boljši gospodar kot Beograd. Če se spomniš, kako je bilo pri temu covidu, takrat, ko so še mislili, da so cepiva učinkovita, jih je Nemčija luštno zase pobasala, ta prvo rundo. Toliko o solidarnosti.
Tako da, in verjetno tudi pri sanitetnem materialu je bila ista zgodba. In verjetno seveda, ja. Vsaka država za sebe, tako je bilo konec nekih teh skupnih evropskih pravil, solidarnosti in tako naprej. Tako in mi smo izpadali. Mi smo takoj bili umeščeni točno med tiste manj vredne narode, ki si ne zaslužijo. Ampak smo se jim uprli, Lucija, s tistimi prtički z gumicami, če se spomnim. To je res. Da ne bova zdaj preveč zbanalizirala. Jaz sem toliko star, da se spomnim, ko smo bili še majhni, je bila recimo Avstrija, mi smo pač bolj tle na vzhodu Slovenije živeli, je bila Avstrija za nas, verjetno na zahodu Italije, ampak tle za nas je bila Avstrija kot neka Indija, Koromandija v bistvu. Se pravi, banane smo s tem dobili, pa kinder jajčke, pa Lego kocke in tako naprej. Pa se pa spomnim, ko je Markovič naredil tisti konvertibilni dinar, če se spomniš. Se spomnim, 1,7. Ja, tako, 1 šilingom, pa 1 marka je bila 7 dinarjev. In takrat v Avstriji so pač pred trgovinam so na paletah stali pralni stroji, ker so množice Slovencev hodile gor in so kupovali to belo tehniko, ki je bila kar naenkrat pač dostopna za tisti kratek trenutek. Tam recimo, da je moj spomin oseben, da se najbolj spomnim pač tega šoka, recimo, kaj je Evropa, v narekovajih, kaj smo bili pa mi. Ja, to je bilo pomanjkanje materialnih dobrin. V resnici pa, a veš, vse mogoče je bil to čas drugačen, ampak v resnici pa smo, bi rekla, mi ogromno brali, več kot so potem brali. Mi smo bili zelo izobraženi napram v bistvu Evropejcem. Tako da, kakorkoli, šole gor ali dol, ampak mi smo zelo dobro znali zgodovino, geografijo, jezike in smo bili resnično izobraženi. V tem pogledu smo bili Evropejci, v smislu, da smo bili boljši celo od njih. Ja, boljši od Evropejcev, ja. No, se je zdaj pa vprašanje, če smo bili prej prvi na vasi, če nismo zdaj zadnji v mestu, ampak bova v tem po krajšem premoru, če se strinjaš, tako da ne nam uiti gledalke, gledalci, se vrneva po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem, kam sodi Slovenija, na Balkan ali v Evropo. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami je še vedno naša stalna komentatorica Lucija Šikovec-Sušaj. Pogovarjava pa se o tem, kam sodi Slovenija, na Balkan ali v Evropo. Lucija, če nadaljujeva tam, kjer so v bistvu začela, pri geografiji. Zdaj, geografsko gledano, vse, kar je nad Savo, tako rekoč v Sloveniji, ni več Balkan. Pa me zdaj zanima, si ti kdaj opazila to razliko, recimo, med Slovenci, prebivalci Slovenije, ki živijo na levem bregu Save, da tako rečem, pa med tistimi, ki živijo na desnem bregu Save. Misliš, da je to pač tudi neka dejanska ločnica ali je to pač samo neka geografska ločnica? Meja? Ja, mi se ločujemo dosti bolj, bi rekla se, Gorenci, Primorci, Štajerci, se tukaj najdejo. Bolj sofisticirani. Ja, tako je, mislim, ne pa med Balkance in ne Balkance. Kdo je Balkanc? Mislim, da smo nekako enotni Slovenci. Tako da ne glede na geografijo. Rekla si tudi v prvem delu, pač ta jugonostalgija. Zdaj, nekako se mi zdi, da je razumljiva pri tistih, ki smo živeli tudi v bivši Jugoslaviji. Ampak zakaj pa recimo pri mlajših generacijah ti misliš, da je tako popularna pač ta glasba iz bivših republik nekdanje Jugoslavije, pač tudi recimo način oblačenja, obnašanje in tako naprej. Je dosti popularno, posebej v mestnih okoljih pri nas, pri mladih. Zakaj po tvoje? Veš, kako je? Jaz sama nisem jugonostalgik, daleč od tega. Se zato tebe sprašujem. Ja, so pa določene stvari, ki so bile prijetne. Torej, humor srbski, bi rekla, pa bosanski, tukaj Slovenci pač ga ne dosežemo. Smo inferiorni. Ja, smo inferiorni in nas je zabaval. In verjetno smo skozi filme, če se spomniš, Maratonci tečejo, Zadnji krog, pa ko to tam opeva, ravno danes me je spomnil, ko tako kašljam, da sem, ne vem, crkovna ali nekaj podobnega. Skratka, to so bili filmi, ki so kultni. In tukaj se spominjaš Dolibel. Tukaj smo verjetno to tudi na svoje otroke prenesli, ker vendarle gre za dobre filme. Kar se tiče glasbe, bi rekla, da je to bolj glasba pijanih mladostnikov,
da to nikoli ni bila glasba Slovencov, če so bili trezni. Ne? Mislim, to bi rekla, da to absolutno ne. Kar, veš, v bistvu mi pogrešamo tisto dobro plat naših Balkancov. Ne moreš si pa seveda zbrati človeka samo, da bo duhovit, a ne? Dobiš ga v paketu. Ta paket pa nam ni bil v celoti všeč. Tako da zdaj, ko nismo več skupaj, lahko občudujemo samo njihov humor. Jaz sem zadnjič gledala na YouTubeu posnetke Ane Brnabić. Prvič, ko se je razjezila nekaj zdaj v tej zgodbi. Jih je zmerjala tam. Zmerjala. No, potem sem pa gledala še druge posnetke. Jaz sem umirala od smeha. Resnično, ne, mislim o tem, kako je njena partnerka ugotovila, ker je spoznala bogatejškega moškega in je šla z njim, da je kar naenkrat hetero, a ne? To je neugodno, posebej, če si predsednik vlade. Hočem reči, mislim, so se sposobni delati norca iz ljudi, iz politikov, in tlej jim lahko samo zavidamo, ker pri nas se žalijo, ne? Pri nas ni te duhovitosti. Pri nas so žalitve, so težke besede, vse je tako hudičev zares, a ne? Tam je pa resnično ta humor, ki če gledaš pač z odprtim srcem, bom rekla, in z odprto dušo, ne moreš biti slabe volje zaradi tega. Kar se tiče pa te siceršnje groze, da imajo ljudje jugonostalgijo, bom pa povedala eno primer, pa boš videl, da v resnici nimajo, ne? Da v resnici mladina nima pojma o Jugoslaviji, niti je ne pogreša, ampak je tle kar neka fama, da je se ta jugonostalgija razširila in namreč spraševala sem, ko so šla eni moji stranki, ki je v priporu v Celju, če so pripori še zmeraj v starem Piskru. Nekar so meni vsi Celjani po vrsti povedali, stari Piskar, ne, tam je pa gostilna. Se res, gostilna stari Piskar. In moram reči, da sem, in to so bili ljudje, ki, pustimo, da so nekateri tudi delali na sodišču, mladi ljudje, ki se jim ni sanjali. In ko sem prišla, potem je seveda v ti stari Piskar, sem se spomnila, kako sem še venc tam enkrat polagala, ko sem bila na enem zgodovinskem tekmovanju in sem hotela videti, kje je zdaj tisti venc in jaz tiste paznike sprašujem, kje hudiča sem pa jaz le venc polagala. Na dvorišču, kjer so streljali talce, Nemci verjetno. Ni nihče vedel. Nihče ni vedel. Torej vse to, kar se politika govori, je larifari. Večina ljudi tega ne spremlja, večina mladih, torej te, kar so zdaj 40 let stari, recimo, da so bili 10 let stari ob osamosvojitvi, se jim sanja ne o komunizmu, se jim sanja ne o drugi svetovni vojni. To je narejeno umetno. Umetno za neke pripadnike enih, drugih, in zato, da se brez veze, skratka, jaz ne vidim smisla, ampak v življenje teče naprej in v starem Piskru, evo, je gostilna. To je, tle sem jaz zaključila z mojo strahom pred jugoslovanščino. To je dobra primerjava, Lucija, zdaj, potem se ti na nek način strinjaš z enim izmed kolumnistov, časnik.si, ki je zapisal, da je srednjeevropejec, ki mu včasih pač zapaše jest čevapčiče. Se ti zdi to v redu? Kdo je to napisal? Pač na časnik.si, eden izmed kolumnistov. Se pravi, kam spada Slovenija, spada na Balkan, na Srednjo Evropo. Je rekel, pač jaz sem srednjeevropejec, ki mu včasih zapašejo čevapčiče. Je to kar, se ti zdi natančno? Bi kar bilo samo s tem, da nažalost tudi srednjeevropejci nismo najboljši, ne? Zdaj so se vrnili moji znanci, so bili v Pragi, sem vprašala, kako je po ulicah Prage, a ne? Torej, migrante imamo mi v Ljubljani, v Pragi jih ni. Zaključek, torej mi nismo niti Srednja Evropa več, ne? Mi smo ratali odpad jedrne Evrope, greznica jedrne Evrope. To je žalostno, hudo mi je, resnično sem razočarana nad politiko in nad svojimi sodržavljani. A pa se mogoče strinjaš tudi s tem, kar so recimo, smo prej za kratek čas videli na ekranih, ker so Srbi naredili, kako se Slovenci predstavljajo pač vse, ki so jugovzhodno od nas, se pravi pač v Jugoslaviji, da so to pač neka divjaška plemena. In potem recimo v Srbiji so Pink pač
divjaki v Albaniji so, ne vem, švercerski divjaki in tako naprej. Misliš, da imamo mi Slovenci neko tako večvrednostno predstavo? Imamo večvrednostno predstavo. Ne bom sej, a veš, tudi oni v nas to gojijo. Ne? Oni Slovence, torej, ko sem bila jaz vodič po Srbiji kot študentka, ne, še v Jugoslaviji, je bilo tisto došli braća Amerikanci. Ne? Torej, oni... No, viš, pardon, samo o tem sem govoril. Ne? Se pravi, Slovenija je civilizacija, pa imamo Piranski zaliv, ki sega čez pol Jadranskega morja. In potem je pač dovoz, ne? Ali pa pač prihod do Piranskega zaliva, ostalo so pa divja plemena. Ja, izvoli nadaljevati. Veš, kako je? Balkan, hribovit Balkan je bil. Ne? Jaz sem brala tudi eno študijo ali karkoli, ne vem, zakaj so balkanski narodi tako agresivni. Ne? In je bila zanimiva teza postavljena, da mi, Balkanci, pa jaz bom v tem delu tudi sebe dala zraven, zelo veliko mesa pojemo. Ne? In da enostavno to zbuja v nas tudi določeno povišano stopnjo agresivnosti. In jaz mislim in upam, da se bomo tudi odprli črvam in bomo ustrajali pri tistih odojčkih in vsem, kar gre zraven, kranjskim klobasam, krvavicam in tako naprej. Torej, da to obdržimo, pa magari je to tudi povečana agresivnost, ampak ne bi se jaz zamenjala za ščurke. No? Misliš, da zaradi tega, ker recimo imamo mi neko predstavo, da so vsi jugovzhodno od nas na nek način divjaki, da zaradi tega smo tudi pač užaljeni, iskreno prizadeti, če kak tuji medij recimo napiše, da pač Slovenija spada na Balkan? Še kako je? Odvisen je v kakšnem kontekstu napiše. Ne? Zdaj, če zmaga neka srbska ekipa, ne vem v čem, rečemo v košarki ali pa v fuzbalu ali pa ne vem, se oproščam. Takrat bomo verjetno vsi pili, da so naši zmagali. Tukaj in tudi se mi zdi, da pri Evroviziji, to sem ujela, da je ta pevec rekel, da zakaj nismo dali Srbiji glasov. Ja, mi nič točk, oni pa nam 12. A veš, jaz se tokrat tudi z njim strinjam. Pa mogoče me bo kdo zdaj zaradi tega grdo gledal. Ampak vse druge države ves čas mešetarijo s temi točkovanji, tega se še spomnim, in samo mi bomo pa bolj čisti kot drugi. Mi smo samo večji idioti, pika. Jaz se tle strinjam, jaz sicer nisem poslušala, nimam pojma, kakšno imajo skladbo, ampak se strinjam, če so vsi dajejo med sabo po čist drugih ključih, zakaj bi se mi delali čiste in poštene, ker v resnici nismo. A smo mogoče, Lucija, glede na to, da praviš, da iz Jugoslavije, iz tistih časov se spomnimo samo dobrih stvari, smo mogoče tudi zdaj pri Evropi, pri EU in tako naprej pač vzeli samo tiste stvari, ki so nam všeč, tiste, ki pa mogoče nam niso všeč, pa nekako nismo prevzeli. Ne, vse bi bilo dobro, da to naredimo. Mislim, da nismo tega naredili. Mi imamo še vedno ljudje, bi rekla Slovenci, si se radi potujejo, ampak turistično potovanje ni enako, kot če ti živiš v tujini. To drži, ja. Ti lahko pač gledaš samo nekaj, če pa živiš, je pa druga zgodba. Jaz sem ti že enkrat omenila, torej na enem potovanju sem spoznala mlad par, on je živel na Nizozemskem dolg časa, da se razumemo, levica, da ne bojo rekli, da so trdi desničari, levica. In mi je povedal, kako je to na Nizozemskem. Ko so videli slovensko registracijo, ni smel tankati bencina, dokler ga ni vnaprej plačal. Torej vsak obarvan rjav, vseh odtenkih rjave in temno rjave in črne uživa večji ugled tam kot Slovenec. Torej moramo si naliti čistega vina. Mi smo za Evropejce nič. Mi nismo za njih niti koristni. In zdaj oni po vseh državah ali pa v Veliki Britaniji na avtobusih ljudje vpijajo Slovani, dosti imajo Poljakov, dosti imajo vsega, zdaj so ostali seveda brez delovne sile, zdaj mogoče bojo začeli malo drugače gledati, ampak vendarle moramo se zavedati, da razen teh držav, na katere mi mejimo, to je Italija in Avstrija in Madžarska, torej dobro, ampak Madžarska je druga zgodba, nas drugi niti najmanj ne spoštujejo. Niti najmanj, torej mi smo za njih bistveno manj uredni kot vsak migrant. To govorijo ljudje, ki tam delajo, ki so visoko izobraženi, ki dnevno doživljajo šikaniranja od teh tam rojenih, bom rekla.
in so dejansko na družbeni lestvici torej nižje kotirajo kot Afrika, kot arabske države. Ne. Ja, mi nismo popularni, ne, na nek način. Ne. Zdaj Nismo, ti praviš, ne. v Jugoslaviji smo bili popularni, saj ne, tako neposredno, ko si prišel med ljudi. Recimo moja izkušnja je tudi taka, ne, saj pač iz začetka, mogoče potem tam okoli leta 90, ne, že nismo bili več tako popularni, ampak to so že druge zgodbe. Zdaj, ampak vseeno se nam je pa zdelo, ne, da pač nekako nismo doma, ne, se pravi, hoteli smo imeti samostojno državo, tako kot si rekla, pa smo zelo hitro hoteli tudi v NATO pa EU, verjetno tudi malo zaradi občutka varnosti, pa tega občutka, da bi spet pripadali tej neki Evropi, ne. Zmerom se mi zdi hecno, da hočemo biti druga Švica, Švica ni v Evropski uniji, ne. Ja. Ampak okej. Zdaj, a misliš, da smo kaj potešili ta občutek, ali nam je zdaj bolj žal, da nismo pač vseeno ostali saj samo samostojni, če že ne pač v neki kombinaciji z drugimi bivšimi republikami nekdanje Jugoslavije? Jaz mislim, da to, da bi šli v neko kombinacijo odpade, a ne, ker tukaj so generacije, torej mladi se niti ne razumejo med seboj, ne, mi smo razumeli, kaj se govori, mladina ne razume jezika. Bog ne dej, da mu daš cirilico za brat, ne? Ja. Ne? Kar je sicer škoda, ne? Ker več, ko znaš, več veljaš, pravijo. No? Ampak bi rekla, ne, mi smo tudi v teh 30 letih se povsem utujili, ne? Kar se tiče in navad in družbenega standarda in tako naprej. Nismo se pa vklopili drugam. Ne? Slovenci smo ostajali vedno pravzaprav enklava zaradi tega, ker nismo bili prilagodljivi. Ne? Temu bi rekli danes, da imamo otroci s posebnimi potrebami. Ne? Ja, Najbrž bi ja. dobili odločbo. Ja, to je res. Ne? Ampak, veš, jaz pravim, ostanimo taki, a ne? Ostanimo tisti pain in the ass, kar pravijo, ne? Ostanimo tisti Trn v peti. Tako, Ja, če točno. probam na hitro. Ja, trn v peti. Ja. Bodimo tečni, bodimo taki, kot smo, zahtevimo in od Evropske unije in zahtevimo od svoje oblasti, kakršnakoli je, a ne, kdorkoli jo je izvolil. Mi se moramo držati tega, da ne smemo biti z nobeno oblastjo zadovoljni. Ja. To je moje vodilo, bom rekla, in se mi zdi, da od vsake oblasti lahko zahtevaš, da so boljši in bi lahko bili boljši, vsaki bi bili lahko boljši in imamo vso pravico to terjati, ker smo fejst, tečni, ampak v redu. Ampak, Ne? dobro, Lucija, zdaj, če samo mi mislimo, da smo fejst, ne, pa smo vsem drugim trn v peti, je mogoče to pa razlog, da nas ne marajo, tako kot ti praviš? A veš, kako je? Jaz sem brala enkrat pred leti, 10, ne vem, je Evropska unija delala eno raziskavo glede žensk, ne? Ja. In so bile Slovenke uvrščene med najbolj zaželene ženske med članicami Evropske unije. Kje so jih pa srečali, na Hrvaškem, na morju? Ali kaj? Ne, pazi, Slovenke so vse v službah, vse delajo, to je res, to je doma res. kuhajo, skrbijo za otroke, mislim, to je najbolj pridna in najbolj zaželena ženska in konec koncev, bodimo pošteni, napram Evropejkam tudi Ja. lepe, a ne? Deci slovenski se po moje ne uvrščamo tako visoko. ampak Ne, to si ženske pa povedala. zelo visoko in tudi, ko so pa prišli prvi poslanci v Evropski parlament, mislim, da je bilo poskusno nekaj takega. Ja, na koncu so bili, ko smo ja. vstopili v EU, so bili Ja. pol en čas, dokler niso bile Volitve, ja. In takrat vem, da so jih tudi pozdravili kot najlepše moške, ki so prišli. Ne? Pustimo Aha. v pameti, se ni diskutiralo, ampak To je verjetno zasluga Borata Pahorja, ki je bil v tej. veš, da ne vem niti, kdo je bil, ampak ja, takrat so Pahor je jih bil prav na prvem, ja. pozdravili s tem, da so končno prišli pa lepi moški Aha, v Evropski parlament. In jaz bi res rekla, da Slovenci smo res kot narod, lep narod, urejen narod, kultiviran narod, a razumeš? Težek sto hudičev, a ne? Ja. To sodi zraven. To sodi zraven in to moramo enostavno obdržati. Temu se ne smemo odreči in pika. Mislim, taki smo se ohranili. Če ne bi bili taki, se ne bi ohranili. Saj v športu verjetno so te značilnosti, ki si jih zdaj naštela, pač koristne, ne? Ker kako boš drugače večje, močnejše od sebe premagoval, če nimaš tega, kar ti praviš. Ne? V športu, veš, pa tudi to sem brala, jaz pač berem, ne. Tudi to sem brala, v plesu, ne, v plesu so bili Slovenci, zdaj ne vem, zadnja leta, kako je, vedno so posegali zelo visoko, ne, v športnem plesu, v standardnih plesih.
In je potem sem brala eno kritiko, zakaj Slovenci tako dobro plešejo, in je bila zanimiva analiza narejena, da imajo Slovenci nemško disciplino in balkanski temperament. In ko to dvoje združiš, dobiš dobrega plesalca. Ne. Zdaj, a veš, dejansko je to res, a ne. Zdaj žal zgubljamo na disciplini, a ne, pa pridobivamo na temperamentu, a ne. Ampak to bi bilo dobro spet uravnovesiti in kot sem rekla, zahteva tudi od politike, da več da od sebe, tako kot od vsakega zaposlenega, tudi od politike. To bi bilo tako moje V Sloveniji, Lucija, ne, tako kot recimo že v zvezni državi Montana v ZDA, TikTok družbeno omrežje še ni prepovedano in na TikToku je objavljen tudi en filmček, ki pač v bistvu tudi na nek način kaže, kdo smo Slovenci. Pa predlagam, da si ga zdaj pogledamo. Smo novo robo, tole so hudi za otroke od 9 do 11 let, od 12 do 13 let, hudi za odrasle, Jello Enjoy Your Life, nove kapce, gremo, tukaj imate, lahko pogledate, evo takole, Jello majica, Jello hudi, nogavice, majčke za punce, fante, Jello kapa, gremo. Evo, ni da ni. Ne vem, če imaš kaj doma, Lucija, iz Jello kolekcije. Jaz to moram priznati, da še nimam, ampak koliko vidim te mamljive posnetke, me kar prime, da bi kaj naročil. Ne boš verjela, Lucija, koliko komentarjev je spodaj. Mamice sprašuje, a imate tudi za otroke v tej starosti in tako naprej. In pač gospod odgovarja, imamo. Zdaj, Jello včas, ki so bila midva mlajša, nismo imeli. Imeli smo pa recimo Džirlo, pa Čang Šlank in tako naprej. A je zdaj ta Jello nekak evolucijski nasledek teh Čang Šlangov? Jaz seveda vsaka generacija dobi svoje, verjetno. A veš, in to je zdaj poskrbljeno za to TikTok generacijo, da to gleda. Ja, verjetno ti se moraš spomniti, mi smo padali na kozmodisk, moja generacija je takrat kupovala plastiko, ne za na hrbta. Tako fajn se vleže in pomaga in ravno zdaj, ko si umela kozmodisk, pa vidimo, pač iznajditelj kozmodiska Sandi Češko, pač neslavno poslovno propado. A je to nek mini primer, Lucija, tega, da je ta nek, če poznamo ta ameriški sen, ali pa ta slovenski, švicarski sen, da tako rečem, a je to nek mini znak, da pa vendarle ta naš slovenski sen se še ni čisto dokončno uresničil? Absolutno, imaš prav, ja. Še vedno je prostor za sanje. Tako da, ja, se strinjam. Ne vem, meni se vedno zdi, da narod pride do neke točke, kjer ga sreča pamet. Mislim, a veš, jaz sem tak večen optimist, resnično glede vsega. In se mi zdi, da tako kot v Evropi, se mi zdi, da prihajamo do točke spoznanja, oziroma oni prihajajo, tako tudi mi v Sloveniji bomo seveda malo z zamikom prišli do točke spoznanja, da se bomo zavedali vrednosti, ki jo imamo svojo državo, svoje lastne vrednosti, človeškega kapitala in da bomo to ustrezno tržali in živeli dobro. Torej, da ne bomo se šli nekih državljanskih vojn kvazi po nekih Twitterjih in drugem. Jaz računam, da bomo prišli do tega, da ne bomo, ker verjamemo v nek narod, v samoohranitev, tuk tisoč let smo se obdržali, mislim, če ne bi imeli tega nagona po samoohranitvi, se ne bi. In jaz računam, da bo to spet zmagali tudi v tej Evropski uniji, da bomo uspeli zrahljati te vezi, da bomo mogoče stopili nazaj ponovno v skupnost, ne v unijo, in da se bomo otresali tega, kar je slabo, bo držali pa, kar je dobro. To je naš cilj. To sigurno. Lucija, en oreh še predlagam, da poskusimo streti. Zelo se je razpaslo zdaj najprej v Ljubljani, zdaj pa slišim, da se širi tudi drugod po Sloveniji, da pač otroke, katerih starši nakupujejo za njih recimo oblačila v Hoferju pa v Lidlu, v teh dveh trgovinah, da jih pač drugi starši in potem seveda tudi njihovi otroci, ki to doma slišijo, zasmehljivo imenujejo Hoferčki pa Lidlčki. Pa me zdaj zanima tvoja ocena,
Je to bolj znak tega našega balkanskega temperamenta ali je to bolj znak neke nemške oholosti? Ne? Namreč, da se na ta način, ko že imamo toliko delitev, pa se zdaj še pri tem delimo, ne? Pač iz kje ima nekdo recimo oblačila, ker konec koncev veva oba, otrok ni niti kriv, niti ne more na to vplivati, ne? Pač kje recimo starši mu kupujejo oblačila. Se pravi, kaj ti meniš v teh hoferčkih pa lidlčkih? Kam to prva stvar, ki bi rekel, ne verjamem, da je tega zelo veliko. Zato, ker jaz imam veliko preživnin, rešujem pač te določitve preživnin, kjer pač morajo starši dati tudi potrdila o tem, koliko je dajo za obleke, za hrano in tako naprej. Torej, bom rekel, da kupovanje v Kiku in podobnih trgovinah je običajno. Tudi v Lidlu in nobeden od staršev mu ni nerodno. In jaz ne verjamem, da je to pogosto. Kaže pa to bolj na primitivnost tistega, ki se dela norca. In jaz upam, da noben otrok tega ne jemlje za nekaj, kar ga bo označil v življenju, ampak mu bo dal mogoče voljo, da bo pa to presegel in da ga bo to nasprotno spodbudil, da bo znal več, da bo boljši pri športu, da bo, razumeš, če ti nekje zafrkavajo, potem se pokaže na drugem področju. In to je mogoče neka vzpodbuda in tako je treba gledati. Pa ne verjamem pa, da je tega, torej meni nobeden od staršev ni to omenil, pa resnično, sigurno na teden s 5 mamami ali pa očeti govorim. To je zelo koristna informacija, Smo lahko bolj pomirjeni. Lucija, če bi kdo od tvojih bližnjih ali pa tvoj otrok prišel do tebe, pa bi rekel, razmišljam, da bi se preselil, ne? Ali recimo na Balkan ali pa nekam na sever v Evropo. Ne? Kaj bi mu rekla, kaj bi mu svetovala, kam se naj preseli ali naj pač ostanejo tu pri nas? Moja hči je imela eno varianto, da bi se v Bolgarijo vselila in so se pogovarjala z mojimi strankami, ki so bile v Bruslu in vsi so mi rekli, absolutno ne gre rajš v Bolgarijo. Torej na Balkan. Če nič drugega je boljša hrana. In je boljše vzdušje in je lepše vreme in ni migrantov in so počiste zadeve absolutno na Balkan. Je še kakšen argument, da pa bi rekla, pač, da naj raje tu pri nas ostane ali smo že vse poprosili? Absolutno ne. Mislim, dom je dom, a veš, to ne zapustiš zlahka in to absolutno. Mladi ne ostanejo doma, ker vem, da jim je odzunaj težko. Ampak če že mora iti, pa če že nabira izkušnje, vzhod je pot, ne zahod. Evo, se pravi, dom je tam, kjer je srce, če je vaše srce na Balkanu, nič hudega, ne, bi lahko rekel. Pa še dobro jejo tam. Pa še dober tek, Lucija Šikovec, vemo, tudi ljubezen gre skozi želodec, še ta vidik pokrit. Lucija Šikovec-Ušaj, najlepša hvala za tvoje današnje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, kam paše Slovenija, na Balkan ali v Evropo, že 891. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, ali kmetijstvo res uničuje Slovenijo. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno,